Začnemo. Okay. Lepo pozdravljeni na tiskovni konferenci. Danes Matej pa Pavliha pa Lahovnik nista z nami, ampak brez skrbi, ta koalicija ne razpada, samo oba dva sta na rehabilitaciji, en zaradi roke, en zaradi kolena. Vendar pa tisto, kar, o čemer bomo danes povedali in o čemer bomo dali danes neke vrste izjave, je pravzaprav tudi tisto, kar se one dva zelo strinjata. Zdaj, ker nismo slovenska vlada, vam časa ne bomo kradli za traparije in je zamišljen, da v bistvu naredimo dva kroga, v prvem pač nek pogled na akcijo, v drugem vam bomo povedali, kakšna so naša konkretna pričakovanja, do neke mere tudi želje in zahteve do bodočih vlad in političnih strank in v tretjem bomo pustili prostor za novinarska vprašanja. Zdaj, prvo stvar, ki bi jo povedal, v 10 dneh je bilo zbrano 16.500 približen podpisov, 500 ljudi je dal tudi na Facebook statuse, v katerem so več našo akcijo podprli in poskušali mobilizirati državljane k temu, da povejo zadeve. Ta spletna stran ostaja predvsem kot prostor, kjer državljani lahko izrazijo svojo željo po neki obliki institucionalne rešitve trenutnega političnega in institucionalnega kaosa v državi. V tej priliki bi se rad zelo zahvalil vsem 16.500 izjemno pogumnim državljanom, ki so se v tej bizarni državi in situaciji upali z imenom in priimkom javno izpostaviti in povedati, da jim ne gre za levo-desno bojevanje, ampak da jim gre za boljšo politiko in boljšo vlado in na predvečer 20-letnice Slovenije za drugačno Slovenijo, predvsem v smislu Slovenijo odgovornih državljanov, ki zahtevajo odgovore na prava vprašanja od politikov, ki jih volijo. Zahvala gre tudi vam novinarjem za izjemno korektno in odlično poročanje vseh teh naših dogodkov v zvezi zagremo na volitve.si. Toliko z moje strani, Gregorju bi predal besedo, da nadaljuje ta prvi krok. Dobro, torej prvi krok, kot je rekel Rado, se nanaša na potek akcije in na naše stališče okrog predčasnih volitev. Še enkrat bi poudaril, da smo mišli to akcijo zaradi tega, da prvič povemo svoje mnenje. Smo skupina 6 ljudi, ki razmišljamo na približno enaki frekvenci in smo se o teh vprašanjih zelo hitro dogovorili in mislimo enako. In hoteli smo dati možnost vsem tistim, ki se z nami strinjajo, ki so pripravljeni podpisati pod našo izjavo, da to tudi naredijo. In smo za številko, ki smo jo dosegli, zadovoljni. Še posebej, ker za to akcijo ne stoji noben strankarski aparat, gre za akcijo, ki je bila speljana bolj ali manj amatersko, bi rekel, brez kakršnihkoli finančnih vložkov. In po tej plati smo lahko zadovoljni, da take civilne akcije v Sloveniji lahko uspevajo. Kar se tiče razlogov za predčasne volitve, mislim, da jih je iz dneva v dan več, da se z vsakim novim dogodkom pojavi dodatni argument za naša stališča, da so predčasne volitve ta trenutek edina možnost. Kot smo že večkrat rekli, ne bi rešila vseh problemov, bi pa ta trenutek rešila največje probleme. Če citiram Thomasa Paina, rekel približno takole, dobra vlada ali pa normalna vlada je za državo in državljane nujno zlo. Slaba vlada je pa za državo in za državljane katastrofa. In bojimo se, da smo zdaj ravno v tej situaciji, ko imamo vlado, ki je tako slaba in znotraj skregana, sprta, da je to za državo in za državljane katastrofa.
Premijer Pahor je rekel približno tako, ne bom se umikal z ladje, ki bi se utegnila potopiti. Mi problem vidimo nekoliko drugače. Ne, imamo ladjo, ki se zaletava iz čeri v čer, kapitan, ki je v veliki meri odgovoren za to, kar se dogaja, ki si je zbral slabo častniško ekipo, poleg tega se je ta častniška ekipa še sprta med sabo, se pa preklenil za krmilo in ga noče prepustiti nikomor drugemu. Problem je v tem, ker se s tem kapitanom in s to ladjo potapljamo seveda tudi vsi potniki. Kapitan bi moral prepustiti potnikom možnost, pravico, da si zberejo novega kapitana, novo častniško ekipo. Samo še ena pravna opaska. Zelo veliko poslušamo o tem, kako težko je v Sloveniji priti do predčasnih volitev. V Sloveniji je pravno gledano zelo enostavno priti do predčasnih volitev. Imamo 117. člen ustave, ki govori o zaupnici vladi. Dovolj je, da predsednik vlade zastavi vprašanje zaupnice, ni nobene potrebe, da bi ga vezal na kakšen pomemben dokument, recimo na rebalans proračuna, nobene potrebe, lahko preprosto zastavi vprašanje zaupnice in če v parlamentu ne dobi potrebnih 46 glasov, se čez 30 dni parlament razpusti in razpiše vse predčasne volitve. Torej, zadeva je pravno zelo enostavna. Edino, kar je v tej državi težko, je prisiliti vlado in politično elito, da pristane na predčasne volitve. Pravno ni težko, samo politično je težko. Nobena ustavna sprememba za to ni potrebna. Premijer bi lahko v 10 minutah poslal v parlament vprašanje zaupnice, če ga vlada ne bi dobila, se čez 30 dni razpusti parlament in razpiše predčasne volitve. To bi bil tudi naš odgovor na trditve tistih, ki pravijo, da je to težko in hkrati naš recept, kaj je v naslednjih dneh potrebno narediti. Toliko za prvi krok. Hvala, Žigo. Ja, hvala Rado, lep pozdrav tudi z moje strani. Mi bomo čez 2 dni praznovali 20-letnico samostojnosti. Ob 20-letnici demokratičnih volitev sva midva z Radotom bila soavtorja, za pomoč smo prosili pa tudi Janeza in Grego, enega dokumenta, ki se mu reče Vizija 20+20, kjer smo ugotavljali, kaj smo v teh 20 letih naredili in predvsem, kaj bi lahko naredili v naslednjih 20 letih boljše. In ko smo pogledali nazaj, je analiza pokazala, da pravzaprav nimamo delujoče pravne države. Številke kažejo to z uvrstitvami slovenskega pravnega sistema na svetovnih lestvicah, koliko časa traja, da neko stvari stožiš. Da nimamo v celoti zgrajenega tržnega gospodarstva, pravil konkurence, delovanja različnih trgov in seveda, da tudi socialna država še korenini v nekih drugih časih. Tisto, kar nas uči tale vladna oziroma politična kriza zdaj, je nekaj, kar pa nismo tako eksplicitno napisali v tem dokumentu, pa je pravzaprav samo še en kamenček v mozaiku tega, kar v Sloveniji ne deluje. In to je, da tudi političen sistem ne deluje oziroma deluje počasi. Zelo podobno, kot smo priča umiranjem podjetij, ki lahko trajajo mesece, ki trajajo leta, ki lahko trajajo celo desetletja, podobno kot se pravica na sodiščih vleče dolgo, dolgo, dolgo časa, podoben problem imamo v politiki. Politika se tudi ne more odločati, ni sposobna odločitev, ni bila sposobna se hitro odločati o mnogih stvareh, ni se sposobna hitro odločiti ta vladajoča koalicija, ki ima večino v parlamentu, zato ker je govoril Grega, da bi se spravila k predčasnim volitvam, svet se pa medtem vrti naprej. Svet se pa medtem vrti naprej zelo hitro in ne čaka tistih, ki se niso sposobni hitro zmeniti. In tukaj vidim pravzaprav glavni problem, tukaj vidim enega glavnih razlogov za to, da smo poskušali kot državljani
nekaj narediti s pomočjo svojih sodržavljanov, s pomočjo teh podpisov, zato, da bi bila politika v Sloveniji sposobna se kakšno stvar odločiti hitreje. Janos? Ja, na kratko, v tem prvem krogu, jaz bi rad predvsem komentiral dva pomisleka glede naše akcije, ki so se pojavila pogosto. Eden je, da pravzaprav to našo akcijo objektivno, morda tudi ne, da bi to hoteli, pomagamo se, da pride na oblast sedanje opozicije, in druga je, da v bistvu volitve niso smiselne v tem trenutku, ker ni prave alternative. Zdaj, glede prvega bi rekel to, da prvič veliko ljudi se je opredelilo za to, da so predčasne volitve bolj si potrebne, bodi si vsaj za to, da takšna koalicija brez neke temeljite rekonstrukcije ne more iti naprej, in ker te rekonstrukcije seveda ni na vidiku, bilo je rečeno v strani predsednika vlade, da rekonstrukcije ne bo, potem so seveda volitve tudi za te ljudi najbolj še edina možnost. To so ljudje kot recimo predsednik države, ki se zelo jasno opredelil do predčasnih volitev, pravzaprav tudi nekatere koalicijske stranke, ki so zelo jasno povedali, da tako ne gre naprej. Mislim, da počasi se oblikuje zelo široko soglasje za to, da so volitve pravzaprav najbolj demokratična in najhitrejša možnost, da se reši sedanja politična kriza. In jaz v bistvu pričakujem, da bodo ti ljudje zdaj, ko vsi te zavlačevalni mehanizmi očitno ne bodo delovali, vendarle tudi podprli ta naš poziv in se zelo jasno opredelili glede tega. Kar se tiče alternativ, je pa tako, ne. V prvem tednu, ko je naša akcija potekala, se pravzaprav politične stranke niso opredeljevale za naše akcije. Jaz mislim, da to kaže na neko določeno nelagodje, in to nelagodje izvira iz tega, da se vse politične stranke v bistvu zavedajo, da na tak način, kot smo se šli v volitve, se jih tokrat ne bo dalo iti. Ne. Da bodo ljudje pričakovali vsebinske odgovore, da ne bo dovolj, da rečemo, načelno smo za neke reforme, da govorimo o tem, kaj nam ni všeč. Jaz mislim, da bi bilo zelo smiselno, da bi stranke, vsaj največje, pred volitvami pripravljali ne samo neke programe, ampak čim bolj konkretne, že teze za zakonske rešitve, ki je možno narediti. Vse večje stranke imajo že izkušnje z vladanjem, problemi so jasni, tudi alternative, kakšne rešitve so možne, so več ali manj jasne. O tem smo veliko pisali in razpravljali v preteklih letih. Zdaj je bilo čas, da stranke pripravijo in grejo na volitve z nekimi zelo konkretnimi rešitvami, zato da bodo ljudje med njimi lahko izberali in tudi zato, da bomo lahko seveda razpravljali o tem, katere so boljše, katere so slabše. Če bi to naredili, potem tudi ne bi bilo tistega nerodnega obdobja po volitvah, ko pravzaprav vlada še začne razmišljati, kaj bo počela. Ampak bi prvi dan, ko bi bila nova vlada izvoljena, lahko te osnutke, izhodišča, zakonske rešitve enostavno dali uradnikom po ministrstvih, pa rekli, začnite delati na tem, mi vemo, kaj je naša smer, kaj želimo narediti, zato smo dobili podporo na volitvah in zdaj je samo še stvar implementacija. Ne. S tem bi bistveno skrajšal čas in tudi olajšal volivcem rešitev, mislim, odločanja. Ne. Tako da mislim, jaz se alternativo vidim predvsem v drugačnih kampanji, v drugačnih volitvah, v bolj sebinskem premisleku, ne toliko v iskanju nekih novih političnih sil, čeprav se bo tudi to verjetno, kar samo od sebe začelo dogajati, vprašanje pa je, koliko so lahko takšne hitre akcije uspešne. Če pa pristanemo na ta razmislek, ne, da je treba pač počakati neko alternativo, je pa tukaj problem, volitve so, ali pa demokracija je formalna zadeva, ne, predvsem nismo za volitve zato, ker bi nam bil všeč rezultat volitev, ampak zato, ker pač vemo, da boljše rešitve, kot so volitve, bolj demokratične, ni, ne, vse druge rešitve, ki nam lahko padajo na pamet, so slabše, recimo, če bi zdaj sledil tej logiki, potem bi lahko rekel, v redu, pa dajmo volitve enostavno odpovedati, ne, pa ustanovimo neko komisijo, tih modrih ljudi, ki bo vsakih dve leti ocenila, ali v Sloveniji že obstaja sprejemljiva politična alternativa, in šele potem, ko bi recimo te modrice gotovili, zdaj pa alternativa je, takrat bi pa razpisali volitve. Če bi bilo to čez 10 let, bi bilo pa čez 10 let. Vmes je pa približno to, kar imamo zdaj. To ni sprejemljivo, ne? To se pravi, treba enostavno tvegati z volitvami in upati na najboljše in se potem tudi angažirati v času kampanje na tak ali drugačen način.
Hvala. Preden odprem še drugi krog, torej zadnji krog, bi dodal še en stavek. Namreč te dni iz koalicije izstopa Zares, konstitutivni del levega trojčka. S tem se lahko institucionalno smatra, da je levi trojček mrtev. Če je bil levi trojček tista obljuba, ki je volilce motivirala, da izvolijo levi trojček in jim dajo mandat za sestavo vlade, če levega trojčka več ni, pa se gre ena stranka, to je SD, slepce, potem je jasno, da je to varanje volilnega telesa. Volilno telo je dalo vlado in mandat levemu trojčku, levega trojčka več ni, se pravi edino, kar je smiselno in logično je, da se gre nazaj na volitve in da se ta konstrukcija na levi strani slovenskega političnega telesa na novo vzpostavi, ne pa da se dela, kot da se nič ni zgodilo, razsulo se je pa tisto, kar je v bistvu dobilo mandat za vlado. Z drugim krogom bi začel in prosim. V redu. Torej, sam povedal bom, kaj je, še enkrat spomnil, kaj je drugi krog. Ne? Drugi krog so pa že naše vsebinske zahteve oziroma pričakovanja do političnih strank in predvsem do tistih, ki bodo tvorile naslednjo vlado. Jasno, sorazmerno z odgovornostjo, ki bojo prevzele. Ne? Najbolj se nanaša na tistega, ki bo zmagal na volitvah. Je pa tudi apel strankam, kaj od njih pričakujemo v volilni kampanji. To so točke, vsak od nas bo pač predstavil tisti del, ki mu je vsebinsko bližje, s katerim se več ukvarja. So pa to vse točke, s katerimi se vsi strinjamo in zelo iskreno v njih verjamemo. Prva stvar, ki bi omenil, je ta, da bi morala vladna koalicija, vlada na začetku mandata narediti in objaviti tudi na internetu jasen strateški načrt. Se pravi, prioritetne cilje, recimo od med 35 in 50 zelo jasnih in konkretnih ciljev za točno določenimi odgovornostmi, kdo je za realizacijo kakšnega cilja odgovoren, za roki in zmerljivimi kazalci uspešnosti. In ko se mandat zaključi, mora vlada priti pred parlament in poročati parlamentu in javnosti o tem, kako, na kakšen način in koliko so bili ti cilji realizirani. In ti cilji mora biti konkretni. Ne? Reforma zdravstvenega sistema ni noben cilj. Cilj je, recimo merljiv cilj je, nihče ne bo čakal v čakalnici več kot 20 minut. To je cilj, ne pa reforma zdravstvenega sistema. Torej strateško vodenje, jasno določeni cilji in merljivi kazalniki. Druga stvar, v katero mi verjamemo, je dialog in sodelovanje. V Sloveniji rabimo dialog in sodelovanje. Vsaka vlada mora biti sposobna voditi dialog in sodelovati z vsemi. Tako z socialnimi partnerji, sindikati, civilno družbo, zainteresirano javnostjo, kot tudi z opozicijo. Odprta za koristne predloge, odprta za drugačne rešitve, odprta za amandmaje, ne da se zapira v krog svojih rešitev in vse, kar pride od zunaj, že vnaprej šteje za nek napad in za nek lezio majestatis, ne, za neko užaljeno veličanstvo, užaljeno veličino. To je slabo. Seveda, to ne pomeni, da mora vlada v celoti upoštevati vse, kar koli se kdorkoli od teh partnerjev spomni oziroma predlaga. Da mora recimo upoštevati vse želje, vse zahteve sindikatov. Seveda ne, na koncu mora sprejeti odločitev odgovorno in stati za njo. Ampak pred tem se mora pa temeljito posvetovati z vsemi. Tretja stvar, v katero verjamemo, je enostavna država. O tem govorim zato, ker sem se 8 let v bistvu v treh različnih vladah ukvarjal z tem in lago energijo v to, da se poenostavijo postopki in vem, kako zelo težko je to, po drugi strani pa tudi, kako zelo močne učinke to ima. Ne, ena sama sprememba, recimo princip, da si uprava sama pridobiva podatke namesto, da stranke pošilja po te podatke, je v tej državi državljanom in podjetjem prevrčeval težke milijone in zelo veliko časa prišparal. In v to je treba vlagati maksimalno energijo. In tudi v to, da bi bil institucionalni sistem čim enostavnejši.
med drugim recimo vseh šest, ki tule sedimo ali fizično ali pa v duhu, ne, še Marko in Matej sta zraven, smo apsolutno za to, da se ukine državni svet. Da se takoj ukine državni svet, brez kakršnekoli kompenzacije. Ne, eni pravijo, namesto državnega sveta bomo imeli pa dom regij, namesto državnega sveta bomo pa povečali državni zbor. Ne, ukiniti državni svet, pika, nobene nadomestne rešitve za to ne potrebujemo. Četrta stvar, s katero se vsi strinjamo, je, da je eden od ključnih dejavnikov našega uspeha kot države v bodočnosti učinkovit javni sektor. In ključ do učinkovitega javnega sektorja je samo v menedžmentu. Torej, vlada mora javni sektor obvladati. Vlada je za delovanje javnega sektorja odgovorna. Mi smo proti temu, da se v javnem sektorju govori o neki silni samostojnosti in neodvisnosti raznih podsistemov, ker potem nihče več za nič ni kriv in nihče več za nič ni odgovoren. Vlada mora biti odgovorna za kompletno delovanje javnega sektorja. Če hočete, tudi za podražitve elektrike, dokler je to stvar javnega sektorja oziroma javnih podjetij, je v končni fazi odgovorna vlada. In tu mora menedžirati vse podsisteme javnega sektorja. To seveda vključuje tudi zmanjšanje števila zaposlenih, apsolutno. To, kar sta dve zaporedni vladi relativno uspešno vodili v birokraciji, v državni upravi, bi bilo potrebno razširiti na celotni javni sektor, zmanjševanje števila zaposlenih. In petič in zadnjič, izkoristiti vse potenciale. Vse vlade doslej so naredile to napako, da so pri kadrovanju in pri menjavah šle preveč na princip naši vaši. Vse vlade so to delale. Ene so sicer obljubile, da ne bodo, pa so to vseeno naredile, druge niso nič kaj dosti obljubljale, pa so vseeno to naredile. To je velika škoda za državo. Ogromno neizkoriščenega potencijala gre v nič. To je čista entropija kadrovskih virov. Pa da se razumemo, mi nismo zato, kot je obljubljal Borut Pahor, ne, da se po volitvah nikogar ne bo menjalo, ne, v javnem sektorju. Če ima vlada boljšega človeka, ne zamenja. Če nekdo ne dela dobro ali pa enostavno ni pripravljen realizirati vladnega programa, ne ga zamenja. Vendar ne, da ga zamenja izključno iz razloga, ker ne pripada našim in ga zamenja z nekom, ki pripada našim. Prevečkrat se na ključna mesta postavljajo ljudje samo po tem kriteriju naši, vaši, čeprav nimajo ustreznih kompetenc. To je torej mojih pet točk, oziroma naših pet točk, ki sem jih jaz predstavil. Gremo dalje. Hvala, Janez. Vem, da ste bolinali tudi solidarno, kaj eden predstavlja za vse. Ti se malo menil. Ja, jaz bi rad povedal predvsem eno stvar, ki je morda strani ekonomista nekoliko presenetljiva, ampak jaz mislim, da tiskar ključni problem Slovenije danes ni ekonomski problem, ampak je problem, ki bi mu jaz rekel, da nam je razpadl socialni sistem. Socialni sistem v smislu načina, kako si ljudje zagotavljajo preživeti. Ne? Moji kolegi sociologi, recimo Urban Vehovar, znajo to zelo lepo opisati, govorijo o štirih elementih. En element je seveda plača. Mi smo s tem, ko smo 20 let s subvencijami in na drugačen način vzdrževali podjetja, ki so neučinkovita, neuspešna, delovno intenzivna, ljudi obdržali v službah, v katerih se ne more zagotoviti več kot le bedne in zelo nizke plače. Zato imamo v bistvu ogromno ljudi zelo blizu minimalnih plač in seveda daleč pod povprečnimi plačami. Ne? Zato veliko teh ljudi, ki sicer delajo in dobivajo plačo, ne, hkrati prejemajo še različno obliko socialnih pomoči. A ne. In brez pomoči socialne države ne bi zdržali. Ampak ta zgodba ne bo več mogla iti dolgo naprej, zaradi tega, ker zaradi fiskalne situacije, finančne situacije, tudi te vrste socialne države, kot jo imamo, ne bo mogla zdržati. A ne. In tretja stvar, ne, ljudje so potem te dohodke iz zaposlitve in iz sada, socialne države dopolnjevali z dohodki sive ekonomije in tako naprej. Včasih je to šlo, ko si imel relativno neintenzivno delo,
si lahko delno tudi z resursi, s katerimi si delal v službi, ne, potem še sam nekaj zaslužil, nekaj fušal, delal popoldne in tako naprej. V nekaterih sektorjih, recimo v zdravstvu, smo tako prakso celo legalizirali. A ne. V drugih sektorjih se tega nismo naredili, ampak smo z postavitvijo tržnega gospodarstva v ljudi zahteva vedno večje delovne napore in s tem praktično ne, da bi jim omogočili, da povečajo svoje zaslužke, ki je bistveno jih hkrati odzel veliko možnost teh dodatnih zaslužkov ali pa jih prisilijo situacijo, v kateri so v bistvu izčrpani, zato ker dejansko marsikdo dela dva šihta ali pa enega pa pol. In zato ni enostavna rešitev. Jaz mislim, da edina rešitev, ki jo treba začeti graditi in pripričevati sodržavljane v to, da je to edina možnost, je, da se da se vprašamo, kdo pa so tisti, ki pa lahko ustvarjajo drugačne zaposlitve. In da je glavna naloga države podpreti tiste, ki lahko sami sebe zaposlijo, ne. Takšnih ljudi vedno več, pravimo in samo zaposleni, tiste, ki lahko iz tega zrastejo kot neki podjetniki, ne. In se tista podjetja, tudi večja podjetja, ki so sposobna vstopati v dejavnosti ali pa biti uspešna na trgih, kjer lahko prodajo proizvode z visoko dodano vrednostjo. To niso nujno samo visokotehnološki, ampak tudi kakšni drugi. In zato se mora v bistvu vprašati, kaj ti, ki so sposobni odpirati delovna mesta, takšna delovna mesta, da imamo zraven robili zaposlenih, podpirati še socialno državo, pa še intolerirati sivo ekonomijo, zato ker rečemo, drugače pa ne bojo preživela. Ne? In takšne podjetja rabijo seveda drugačen sistem, veliko bolj prilagodljiv sistem socialne države, ki bo ljudem vseeno seveda zagotavljal varnost, ampak na drugačen način, ki bo manj omejujoč za gospodarsko dejavnost. Vsekakor potrebujemo potem, se pravi, drugače definirana delovna razmerja in rabimo seveda en jasen program umika države, jaz bi rekel, kar iz družbe, ne samo iz gospodarstva. Pri nas imamo ta problem, da država počne ogromno stvari, počne tiste stvari, ki jih ne bi bilo treba početi, ne počne tisti, ki jih bi morala. Ne. Imamo recimo državo, ki je lastnica velikega števila podjetij in bank, za kar ni nobene potrebe, hkrati pa je, in ki regulira ogromno stvari, a ne predpisuje ogromno stvari, hkrati pa tam, ker bi pa morala delovati kot predpisovalec, pa ne deluje na področju pravne države, področju regulacije finančnih trgov recimo in še kje. A ne. Se pravi, tukaj je treba redefinirati tudi zmanjšati vlogo države, s tem odpreti prostor za tiste, ki lahko zaposlujejo in na tem temelju zgraditi novo družbeno soglasje, nov socialni model, ki bo vzdržan in ki bo hkrati zagotavljal neko razvojno perspektivo. To pomeni se, da v gospodarstvu premik v liberalizacijo, ampak premik v liberalizacijo, ki ga spremlja hkrati grejenega novega socialnega modela. In v Evropi imamo krasne zglede držav, ki so to naredile, ki so bile podobne temu, kar je danes mediteranski tip ali pa kontinentalni tip zelo koordiniranega, zelo dogovornega gospodarstva in so šle z nekimi zelo jasnimi reformami na trgu dela, na področju tehnologije, spodbujanja tega kreativnega dela gospodarstva delač naprej. Te države so glavno v Skandinaviji, ne, vključno z Nizozemsko, Dansko, ne. To so lahko zglede, kako priti situacije, v kateri smo v nekaj bistveno bolj učinkovitega, ne da bi in z redefiniranjem socialnega modela, ne z ukinjanjem ne, socialne države, česar nihče od nas ne zagovarja, čeprav se tako včasih razume to, kar povem. Ok. Še nekatere točke, ki so čisto konkretne in so pričakovanja o temu, kaj politične stranke naj bi osmislili v svojem programu oziroma kaj kompetentna vlada ne bi bila. In sicer prva točka čisto konkretnega gospodarskega nagovora je, da se mora zgoditi privatizacija v prvi vrsti obeh državnih bank, ki danes delujeta kot parafiskus, se pravi nek paradržavni proračun, iz katerega grejo subvencije v obliki bizarnih kreditov najrazličnejšim podjetjem. In naslednja je, da je treba spremeniti paradigmo, da so davki instrument prerazdeljevanja in zagotavljanja socialne države, v to, da so davki in davčni sistem lahko tudi instrument razvoja.
nujno pomeni premislek o davčnih stopnjah. Potrebno je narediti stresni test za regulatorje. Regulatorji in njihova mrtvoudnost so v tej državi zagotovili netransparentne prevzeme, tajkunizacijo slovenskega gospodarstva in najrazličnejše ostale anomalične oblike obnašanja, predvsem kartelnega združevanja in izkoriščanja moči, tržne moči. Se pravi, treba enkrat zaključiti to zgodbo, da obstajajo neki regulatorji, ki lahko delajo kar hočejo, odgovarjajo pa nikomu. Tako kot je Grega povedal, na koncu dneva mora za stabilnost državnega sistema odgovarjati vlada in k odgovornosti poklicati regulatorje. Če bojo regulatorji mrtvi, bojo trgi tudi mrtvi in bo tudi ta država mrtva. Politične stranke, ki so operativne in smiselne in živijo v 21. stoletju, ne pa v 18. stoletju, morajo podati jasno zavezo k temu, da bojo razbijali na različnejše kartelne dogovore in omejevali zlorabo tržne moči najrazličnejših podjetij. Danes slovenski trgi so ali praviloma kartelizirani, ali pa na njih nastopa najmočnejši igralec, ki je v lasti države. In običajno se ta igra igra tako, da se uničuje konkurenca, ki je praviloma zasebna, ali pa se pobira rento od potrošnika. In ne nazadnje, čas je, da se začne javno in glasno govoriti v neki močni institucionalni spremembi v tej državi in to je predvsem zaveza za intelektualci iz civilne družbe in sicer nastati mora ekonomska ustava. Ekonomska ustava kot nek temeljni družbeni dogovor, ki prepreči, da bi ekonomska politika postala instrument kupovanja volilnih glasov ali pa zagotavljanja rent interesnih skupin. Še več, ekonomska politika ne more biti več kot do zdaj v zadnjih 20 letih podvržena nekim eksperimentiranjem in nekim poskusom. Tak eksperiment nazadnje smo imeli z ministrstvom za delo in ministrstvom za finance, ki je z masivnimi subvencijami omogočil samo to, da je število brezposelnih ostalo tako, kot je, brez kakšne posebne perspektive, da bi se zmanjšalo. Istočasno pa nihče ne odgovarja za te dobesedno falirane poteze ekonomske politike. Še več, take zgodbe, kot so neprestane dokapitalizacije državnih bank ali pa garancijske scheme ali pa depozitne vloge, vodijo v neke eksperimente, ki drago stanejo, istočasno pa nihče ne prevzame odgovornosti za kaj tacga. In ekonomska ustava je tisto, kar bi dal temeljna pravila o temu, kako se ekonomska politika vodi in kje so njene omejitve. Pač nek se more, povedam po domače, ustaviti ekspanzija dolga, naraščanja proračunskih primankljajev, ponorelega trošenja denarja po občinah, da ne govorimo o jasni definiciji, kaj je javna dobrina, kaj je lahko v državni lasti, kaj ti absolutno bizarno in nesmiselno je, da neka tretja razredna agencija, ki razpolaga s državnim premoženjem, piše neke deseto razredne predloge o temu, kaj je strateško in kaj ni in potem je cela ekonomska politika podvržena nekim eksperimentatorjem, ljubiteljem interesnih skupin. Mi rabimo trden in resen dogovor in ta ekonomska ustava po 20 letih mora nastati, sicer bo ekonomska politika vedno podvržena nekemu ribarjenju vokalnem, nekim eksperimentom in nekem zagotavljanju rent najrazličnejšim parazitom v gospodarstvu in družbi. Žiga. Težko je pravzaprav kaj dodati, ker so kolegi že vse povedali. Veliko tega boste našli tudi v dokumentih, ki so na spletni strani gremo na volitve.si, nekaj tega smo že tudi skupaj napisali. Bolj konkretno bodo kakšne stvari verjetno prišle v kakšnem
predvoljivnem programu oziroma programskem programu pri pripravi enega tazga programa neke stranke sodeluje okrog 580 ljudi. Ampak nočem delati reklamo za to. Tisto, kar bi rad dodal, je, da moramo ustvariti v Sloveniji pogoje, sistemske pogoje, da bosta znanje in ustvarjalnost dejansko konkurenčna prednost in ustvariti moramo okolje, kjer bomo znali porabiti vse znanje vseh ljudi, da bodo priložnosti zanje tako v gospodarstvu, tako v javnem sektorju, kot za to, da se svojim znanjem prispevajo k upravljanju in vodenju države. Kar pa od naslednje vlade pričakujem, pa pravzaprav samo se da povedati v enem stavku, naloga vlade je, da vlada. To pričakujem od naslednje vlade. Ok, hvala. Odpiram prostor za vprašanje. Prosim. Zanima me, gospod Virant, da menili ste pravzaprav, da bi Pankov, če bi dejansko želel obliti na počo 10 minuta. Ja. Zanima me vaša strategija za naprej. Če se to ne bo zgodilo, recimo, če bo Pankov zdravil do prihodne jeseni, kakšna bo vaša strategija? Zanima me, kakšna se dobrava ali kakšna druga akcija? Ja, no, mi smo v glavnem tisto glavno, kar smo želeli upraviti, smo upravili. Torej, naš namen je bil, da jasno in glasno povemo, kaj bi vlada morala narediti, kaj bi predsednik vlade moral narediti. Odprli smo možnost za zbiranje podpisov. Jasno je, da je največji rukar podpisov za nami, tisti, ki so se, najbolj so se odločili ljudje prve dni. Kar pa ne pomeni, da akcija zdaj zamre. Mi formalne moči, da bi sprožili odstop vlade oziroma predčasne volitve, jasno nimamo in si tudi nismo delali nobenih iluzij od prvega dne, da bi lahko kaj takega povzročili. Smo pa na stand-by-u, torej spletna stran ostaja odprta, kaj se bo z njo dogajalo odvisno od razvoja dogodkov, zanesljivo bo na tej spletni strani objavljenih veliko zanimivih dokumentov, ostala bo odprta tudi za podpisovanje. Sproti se bomo odzivali na dogodke in vsake toliko časa opozarjali, ponovno opozorili na to, kako prav smo imeli, ko smo rekli že v juniju 2011, da so potrebne predčasne volitve in da je vsak dan, ko ni predčasnih volitev, pravzaprav za Slovenijo izgubljen. Kaj več kot to pa ne zmoremo. Prva vrsta. Zanima me, katera stranka v Sloveniji je sploh, ki bi te vaše poglede lahko uresničila. Po vrsti bi želel vaš odgovor imeti. A obstaja v Sloveniji stranka, ki lahko te vaše poglede, razmišljanja uresniči? Mogoče Janas. Ja, očekujem, da bodo stranke seveda pred volitvami predstavljali svoje programe in takrat se bo možno na to vprašanje odgovoriti. Tudi zdaj le moral eno zbrati, je ne vidim, ampak volitve so točno temu namenjene in to naše delovanje pa namenjeno temu, da povemo, kaj pričakujemo, kaj bi po našem mnenju smiselnem program, kaj bi bilo smiselno delovanje stranka, kaj so problemi in ne vem, če me vprašate in tem pred volitvami, bom verjetno znal povedal. In verjetno se bom tudi, mislim, gotovo sem pa tudi javno opredeljeval do tega, kaj se mi zdi v kakšnih programih smiselno, kaj ne. Danes ne, pa neko stranko izpostavljati, pa se odločiti za njo, pa mislim, da še ni čas. Morajo narediti svojo nalogo najprej, potem jo bomo pa lahko podpela ali pa ne. Mislim, ideje, ki smo jih imeli, do zdaj smo napisali, smo jih dali na papir kot državljani in nas pravzaprav bo samo veselilo, če bodo stranke, različne stranke, te ideje pobirale in jih ugrajevale. Več, ko jih bo lažje, bo kasneje najti konsenz za to, da se stvari tudi speljajo. Jaz lahko rečem, da se zelo strinjam Žigatom. Jaz trenutno ne vidim, ker očitno ni bilo tržne niše za stranke, da bi se obnašale v to smer, ali pa se mogoče ni zdelo potrebno, ali pa je bilo v nedovolj veliki meri to izpostavljeno. Zelo krivičen bi bil rekel, da bi rekel, da nobena stranka nič nikjer ni imela. Te fragmente najdete od levice do desnice, niso bili pa ponavadi udarno jedro volilnih programov oziroma implementacije, ko so bili del vlade. Spravi, tisto, kar si jaz želim, da čim več strank pobere to za svojo platformo in da začne razumevati volilni prostor oziroma politični trg na precej drugačen način.
nema kaj dodati. Ja, se slišče pa. Ja. Že možeš delati. Fulgiram, vi ste v začetku rekel, da ste delujete kot civilna družba, za katero ne stoji noben strankarski aparat. Ne? Pa čisto pa ni. Ne? Vendar je SDS na svoji strani objavlja link. Na to zadevo pa me zanima, kako se v tem počutim. Ne, ima vas tukaj mod? Če bi jaz sam sekundo prej. Jaz sem zelo izučaven, ko ostale politične stranke tega niso nadile, upam, da se je podružilo. No? Če, ne? Ni, mislim, lejte, lahko sem rečemo, da garantiramo, da za to akcijo ne stoji nobena politična stranka, da se nismo posvetovali z nobenimi političnimi lideri in da noben aparat ni pri tej akciji sodeloval ne finančno, ne organizacijsko, ne kakorkoli drugače. In zato ste tudi opazili, da smo se kar precej držali tega in se držimo, da niti ne forsiramo nobene stranke v tej fazi, niti ne izključujemo. Mi smo dejansko te spletne strani naredili sami, se včasih to mečkan pozna in se upravičujemo, da niso tako lepo narejene, kot če bi imeli eno solidno agencijo za sabo. Ja, mislim, da požal, pa da imamo še. Ja. A ste, ne, mislim, da se gospod Požar ja, že prej oglasil? Pa... Dobro, še z tem požarjem imam to dokazno. Zelo te akcije, kot se zdi, je včasno ja. Financa napovedal, Ja, ja Bojan, v bistvu... Ja, Ok, bom jaz začel, ker si jih name prvega naslovil. No. Akcija je v bistvu mišljena kot institucionalni prekuc, ki ne bi ga prinesla ob 20-letnici države ekonomska ustava. Se pravi, gre za izdelavo novega družbenega dogovora o tem, kako ne bi gospodarstvo delovalo in kje so meje ekonomske politike. Se pravi, ta akcija, ki jo vidim kot ključen element civilne družbe, ima seveda drugačne kanale kot elektrika ali pa bankomati. Ne? Zato se meni zdel ključno povedati, da je čas na stopu, da ne govorimo samo kako ustavo šraufati, ampak kako narediti ekonomsko ustavo. Kar se drugega vprašanja tiče, odzivali se bomo kot skupina. Ne kot inštitucija, ker to nismo, ampak kot neka neformalna skupina, neformalna združba, šestih ljudi, ki so v bistvu začeli delo, takrat brez mene, ker sem bil ravno v tujini pod sloganom Resetirajmo Slovenijo, ne? Zdaj nadaljujemo pod sloganom Gremo na volitve in izkušnje so pokazale, da razmišljamo na zelo podobni frekvenci in da se o stvarih zelo hitro dogovorimo, da najdemo skupno stališče in ni nobenega razloga, da se ne bi odzivali kot skupina. Je pa čisto možno, da bodo objavljeni tudi na tej spletni strani linki na bloge, recimo, ali pa članke posameznih članov skupine. Torej, nismo organizacija, nismo inštitucija, nismo društvo ali kaj takega, smo pa skupina, ki drži skupaj in mislim, da bomo tudi ostali, da bomo tudi naprej držali skupaj. Pa tudi, če smo, kater smo skupaj, se mi zdi, da nas bolj resno vsi jemljajo. Za Hec bi lahko rekel, da smo mi tip inštitucije 2.0, ne? Da smo nevladna, ne organizacija. To se bojo morali pa uredniki tam odločiti. Ampak ne bo pa vsake besede, ki jo bo rekel, prej uskladil z nami. Ja. Kadar bomo pa skupaj kaj podpisali, tako da bo pa uskladjeno. Tako. Zdaj smo dokazali, da znamo v dveh dneh zelo zapletene tekste po svojo uskladiti. Tako da. Še gospodar nam še kaj. Torej nimate nobene ambicije postati stranka in kandidirati na volitvah? Ja, gledajte, če uporabim ekonomsko metaforo,
tist del političnega trga, na kjer ga mi zdaj delujemo, je povpraševanje. Mi verjamemo, da se tist, ki želi na trgu uspeti, mora odzivati na povpraševanje. Isto velja za politične stranke, ko skušajo dobivati glasove voljivcev. Zato se nam zdi izjemno pomembno to nezadovoljstvo, ki je v Sloveniji in ki je dosti krat izraženo v raznih pobudah, mnenjih, izjavah in tako naprej, na nek način artikulirati, tudi artikulirati, tako kot smo danes poskušali v neko pozitivno smer. Se pravi, kaj pričakujemo kot voljivci, kot tisti, ki na nek način artikuliramo en del povpraševanja, seveda nimamo nobene iluzije, da govorimo v imenu vseh, gotovo pa govorimo v imenu mnogih ljudi, ki nam pošiljajo izraze podpore, tudi v tem smislu, kot ste vi vprašali, da je zdaj že končno tudi stranko naredite. Zaenkrat delujemo v tem, se pravi, poskušamo artikulirati to povpraševanje, dajati tistim, ki bodo šli na volitve kot kandidati, kot stranke, morda kot kakšne drugačne organizacije, ki bodo tudi na novo nastali, dajati informacijo o tem, kje so tržne niše na političnem trgu, kaj je tisto, kar je nezadovoljeno, kaj je tisto, s čemer se morda da pridobiti podporo za nek pozitiven program. To je način delovanja, ki ga zaenkrat imamo. Ko bodo volitve pred vrati, seveda bo vsak od nas verjetno na nek način pri tem udeležen. Morda bo kdo kje kandidiral, morda bo kdo komu pomagal pisati kakšne programske zadeve, kdo tretji bo morda komentiral, skušal vrednotiti ponudbo, ki bo na političnem trgu, četrti bo morda zagnal kakšno akcijo, s katero bo skušal recimo neko konkretno rešitev, ne, ekonomsko stavo uveljaviti, ne pridobiti podporo za njo. Različne stvari so, vse to smo že počeli tudi v preteklosti, kot posamezniki, to bomo še počeli naprej. Glede tega, da bi pa zdaj delali neko formalno organizacijo, pa da bi sami kot skupina šli na volitve, pa zaenkrat ni nobenega dogovora med nami, tako da tukaj vas mora razočarati, če to razočaranje tega dogovora zaenkrat med nami ni, da bi to počeli. Ja. Več bohnjeno meca. Tega sezono, vi so ste vi pravzaprav čepravno, da tožno metafora nekaj konsulting, ne, za mogoče področje stranke, ampak zakaj v bistvu mi tega dogovora, do tega dogovora nekako še prišlo med vami, kot pa že gospod Turk in gospod Gerard že imata politične izkušnje, gospod Pezder se je nekako že vstup v preteklosti distanciral tega, ne imajo za poleg ideoloških razlogov, če tudi ne sporozum, ne, ampak a potem med vami sploh ni prišlo do tega uvajanja do to temo, oziroma kaj so tisti razlogi, zakaj do tega ni uvajanja, ker ustanoviti neke politične opcije sploh še ni prišlo. Ker v bistvu niti nismo štajtali cele zadeve z to poanto. Štajtali smo s poanto državljane zbuditi iz apatije in nakazati, kaj je mogoče ustrezno, da zahtevajo od političnih strank in vlade. Se pravi, cela skupina je sestavljena na enem skupnem interesu in to je civilno družbeno delovati. In poskušati državljanom dopovedati, da je apatija nesmiselna in izvršiti pritisk dovolj velik na politično sceno, da razumejo, da se morajo spremeniti. Ne. Mislim pa, da tudi vsi v skupini vemo, kakšne približno so želje posameznikov, zato ta debata mogoče niti ni smiselna, saj z moje strani jaz mislim, da sem že večkrat povedal, da grem samo mrtv politiko. Tako da bi bilo skoraj trapast kar drugega pol. Povaj, jaz sem pa rekel, da bi ga bilo fajn imeti, pa da bi koga strašil z njegovim truplom, ne? Ampak to za šalo. To bi vas dopolnil. No? Jaz vem, da je to zelo pretenciozno, ne? Ampak jaz bi rad razmišljal od nas kot o nekem konzultingu za voljivce. Bolj kot za politične stranke, čeprav seveda se bodo, ne? In verjetno tudi kakšno obrnila, če bi pa še na svet in dalj. Ampak gre v bistvu, ja, ti greš na avion, ne? Felišče. Ja. Hvala. Ok. Skada in tega manjka. Ne? Jaz mislim, da mi skušamo delovati tam, kjer najbolj manjka. Ne? Jaz, ko sem se nekoliko ukvarjal s to politično teorijo kot ekonomista, ne? Tam je večer manj zelo jasno, da samo na strani ponudbe ne moš rešiti zadeve. Ne? Zaprav, vsaka politična ponudba slej ko prej postane del nekega establishmenta, sploh če nimaš kritične mase. A ne? In ni zdaj rešitev, a ne? To hočemo dopovedati, ni rešitev samo v tem,
bomo zdaj našli nekoga novega, ki bo šel v politiko, ne, in skušal delati drugače. Teh poskusov smo imeli že veliko, imeli smo tudi zelo veliko ljudi, ki so imeli upanje ljudi na svoji strani, pa so se temu upanju zneverali, ne bi radi bili naslednji, ki bi to naredili. Ne. In se je zdaj veliko bolj pomembno senzibilizirati volilno telo, zato da bodo njegove odločitve boljše in da bodo se signali, ki bodo poslani politiki, kaj se od njih pričakuje, boljše. V tem hipu se ne zdi to najbolj pomembno. A ne. In tist prostor, v katerem je prostor za delovanje, ne, in ki je pomembno delovanje. In zaradi tega se v bistvu nismo pogovarjali, niti ne prav zares v kakšni politični skupini, organizaciji, stranki, ker to niti nismo šli s nej pričakovanji v to. A ne. Ampak tudi sami podatek vprašovanja v bistvu obstaja. Ne? In tudi, ker recimo javne ankete kaže, da bi recimo tudi tretjo najmočnejše stranke, se pravi, ne bi tako nepomenil v nekaj politične konstelacije. No, ampak če sem jaz Janeza pravilno razumel, ne, on je govoril o ustvarjanju povpraševanja po najprej določenem stilu dialoga v politiki, po določenem stilu vprašanj, ki pridejo v volilne kampanji na površje, o katerih se volivci odločajo. Potem je govoril o povpraševanju po določenih vrstah politik oziroma po določenih politikah, o čemer so smo vsi štirje danes govorili o povpraševanju, da bi začeli ljudje povpraševati potem, da bi neke stvari v Sloveniji začeli delati drugače. Ne. Sveda je najbolj enostavno reči, nič se ne bomo s temi kompliciranimi stvarmi ukvarjali, z zadevami takim drugačni, enega fajn princa ali pa princeso na belem konju bomo pripeljali v ta prostor, ljudje bodo to izglasovali, potem bo šlo pa naprej vse po starem, ne. Na nek način smo morda res izbrali tisto težjo pot, ker želimo dvigniti nivo politične debate na neko drugo raven, kot je v Sloveniji do zdaj. In ustvarjati povpraševanje po tej boljši debati. In povpraševanje po nekih rešitvah, ki jih Slovenija nujno more izpeljati, če želi ostati vsaj v stiku z srednje razvitimi državami v Evropi. Še kakšno vprašanje? Sicer smo vam na voljo za individualne izjave. Ja? Še, mene pa zanima, če mogoče pač sliši se tako medij, da si naj kandidirala za predsednika države, gospod Tahovnik, kaj se gospod Polik, me zanima, kaj si vi mislite o tem, ali je bila dobra kandidata za predsednika? To so toliko govorice, da ne vem, če ima kakšen smisl, no meni oprosti, no, ampak kaj. Meni je obeden od njih nič o tem povedal. Tako bom rekel. Pa bi bilo mogoče čudno, če mi ne bi, ker smo kar nekaj sedeli skupaj. No. Ni vesoljska, je. No. Ok, najlepša vam hvala. Kot rečeno, na voljo smo še za kakšno izjavo solo, sicer pa fajn se imejte.